Ogromno žrelo. Ljubljana ima v trebuhu trakulje, ki žrejo naše žulje. Grenke resnice, najbolj zvesti so navadni psi. Najboljši sosed, tisti, ki ga ni. Najboljša ženska je iz sanj. In najboljša šola, grenkoba spoznanja. Dobar dan. Dobar dan. Živjo, ti si še tukaj, ja? Živjo ti, stari korbir, kako si. A si v redu? Kaj pa zdravniki pravijo? Nič novega. Živjo! Živjo! Začemo celo sporovanje, a sem že tako pozna. Kje pa je naš bolnik? Kako si kaj? Kako se ti stvar obrača na boljše, ne? Glavne vsem na istem. Dobar dan, ali si mogoče tu? Kako še si tu? Potem sem pa prav prišla. Ja, Živjo, kako si kaj? Dobar dan, Živjo. Dobar dan. Vidno pa se že dolgo nisva videla. Živja. Ti tudi, dobar dan. Malo pomaranč sem prinesla. Pomaranč? Ja, kje pa je naš bolnik? Živjo. Kako je? Dobro. Kako ne slišim? Hvala, dobro. Dobar dan. Živjo, dobar dan. Živjo. Dobar dan. Kje pa je na stric? Kdo? Ja, Milče. Milče. Živjo, stric. Kako si kaj? Zadnji sva se prav bali, da te zadnjič vidiva. Danes si pa kot rožica. Ja, sem okažila. Kje pa je sploh? Zadaj za tabo se skoraj sediš na njem. Ja, prosim. Ja, kako sva. Še vedno v redu. Ja. Vročine nimaš. Nimam. V redu. To je glavno, da nimaš vročine. Ja, vročina, kaj sem že hotela reči? Na ladji je tudi ni. A ima vročino? Na cesti je vročina. Kako na cesti? Ne zdaj, poleti, ko gremo na dopust. Na ladji je pa ni. Poslušajte, družba, a ni prava sramota, da se sploh ne videvamo? A to imaš pa prav. Ja, res je sramota. Ja, če ne bi zdaj le našega prijatelja tule stisnil. Ja, kaj sem še hotela reči? Vse zadnje je prava sreča, da se vsaj tu dobimo. Ne samo pa potem, ko bo naš prijatelj ozdravel. Kje vas vprašal? Ja, dogovorimo se, zdaj je priložnost. Žurka! Tako je, Žurka! Enkrat na teden! Najmanj enkrat! Pa kišeče! Vode bi rad! Hudiča, a mu je še zmeraj niste dali! Sestra! Sestra! Kar jaz se ni svitni ljudje, kaj mi svit radi? Ja, že je grad, že je! Pa zdravnik je prepovedal! Že je! Ne sme pit! Ma če je pa že je! No, dobro ga! Gospod Filče, kaj je z vami? Kako? Gospod Filče!
Samo Saudi. Saudi. Samo Saudi. Tišina. Umaro je. Čujte. Ampak, žurka, vse eno veljaka. Kaj? Žurka, velja žurka. Če smo se zmenili za žurka. Aj, ja, žurka! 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 A sicer se pa tako in tako vidimo na pogrebu. A ja, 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 pa dajte, bo, se moramo še pomoći. Hoćemo novega župana, hoćemo novega župana, hoćemo novega župana. Hoćemo, bravo, bravo. Če pa mi zvoljena za županijo v općini Obmorju, bo poskrbena za dobro i uravnoteženo obmejno sodelovanje. Bravo, bravo, bravo. Enkrat mesečno bodo morale držaške gospe prihajati k nam na to stran meje, čistit stranišča, kopalnice in stanovanja. Bravo! Hoćemo novega župana, hoćemo novega župana, hoćemo novega župana. Če bom izvoljen za župana, bom zašil vse brezdelne riti. Tako je! In poskrbel, da bodo pleni lačni in pridni siti. Pravilno! Hoćemo novega, hoćemo novega župana. Hvala, hvala. Če bom izvoljena za županjo, bom poskrbela za izboljšanje programa na radiju in televiziji. Je iz glasbenega programa bomo počistili vse ameriške italijanske popevke. Prav je. Ter jih nadomestili z jodlanjem. Bravo! Hoćemo novega župana, hoćemo novega župana, hoćemo novega župana. Če bom izvoljen za župana, bom poskrbel tudi za zadovoljstvo pokojncev, ki se pritožujejo nad svojimi nizkimi pokojninami. Bravo! Popravim bom zobne proteze, tako da ne bodo mogli jesti. Tako jim bodo na koncu meseca pokojnine še ostajale. Zaupni na sveti, svetuje gospa Roža Marija. Dobar dan. O, dobar dan, lepa gospa. Spoštovana svetovalka, moj mož po noči strašansko smrči. Kaj naj storim? Moment, moment, smrčanje, spanje, nestanje. Aha, če vaš mož res tako smrči, pojdite spat k sosedu. Ker ste lepi in mladi, sosed ob vas zagotovo ne bo smrčal. Oh, hvala lepa, ljubi. Naslednja, prosim. O, spoštovana gospa, Kristonce. Draga svetovalka, že dolgo časa razmišljam, kakšen naj bi bil idealen moški? Oh, oh, moment, moment, idealen moški. Moški brez jajc. Moški z jedi jajce, moški z jedi jajci. Aha, idealen moški. Idealen moški za vsako žensko je prav gotovo tisti, ki ima na banki devizni račun kot Berlusconi, v hlačah orhanj kot osel, v glavi pa možgane kot pikapolonica. Hvala, Berlusconi, osel, pikapolonica. Dobar dan. Naši poslanci so Lipicance proglasili za kulturni spomenik. Kam naj zdaj postavijo te konje? Konji, osli. Opice, teleta. O, ja v Ljubljano pred parlament. Je bolje, da v Ljubljani jahajo konje, kot pa slovenske volivce.
Prošnja za italijansko državljanstvo. Dragi italijanski konsolato, ja sam Italijan, ne Slovenc in tudi ne Kroato. No, na moj je bil fašista, zato Ražon je moja ista. Nek nas tuđma v dupe jebe, Italija, volimo mi tebe. U lijepi naši Istri mili, zmira smo Italijani bili. Trst je naša glavna pjaca, gdje se prodaje nam mraza. Lepe, divne žene naše, zmira bile su i vaše. Sve vam damo, duše i barke, za dolare, eure, marke. Sretni ćemo bit građani, do Kvarnera, svi Italijani! Kako so lačne državljanke in državljane, skrbimo nad vse skrbne in za socialne krivice pozorne poslančeve žene, pa boste videli v prizoru, ki sledi. Predstavljajte si, da smo na terasi velike stanovanske stolpnice. Tu sta mizici, nekaj stolov, par lončnic in mi, poslančeve žene. Boljši ljudi revni več pojejo. Pa govorijo o potrošništvu. Kdo si ga je izmislil? Ljudske množice, seveda. Ja, reveži so kar naprej lačni. Prosim, lahko še košček torte? Kar postrezi si, Gita. Meri boš tudi ti še košče. Saš ga na mesi deši? Ja, kaj ćemo? Vsi niso rojeni za dijele, dobre dijele, ne? Štale se je izselil. Mjau, mjau. Prišel je zopet naš dom. Mjau, mjau. Betežen, bolan in pa hrom. Mjau, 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 mjau. Minilo že mnogo je let. Mjau, mjau. Ko bil je postaven kadet. Mjau, mjau. Bil je italijanski soldat. Mjau, mjau. Nikdar pa brez dolgih gat. Mjau, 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 mjau. Fašistom obračal je rit. Mjau, mjau. Bil večkrat je lačen kot sit. Mjau, mjau. Dočakal je v lirah penzion. Mjau, mjau. Razdelil je vsakmu porcion. Mjau, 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 mjau. Zdaj noniča ljubimo mi. Mjau, mjau. Posebno ko lire deli. Mjau, mjau. Kočel bo pa v črno zemljo. Mjau, mjau. Za penzijo nam bo hudo. Mjau, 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 mjau.